Prepoznajmo razloge. Vse, prav vse se zgodi z razlogom, vendar je pomembno, da prepoznamo prave razloge. Mnogokrat se zgodi, da smo jezni na življenje, da smo jezni na to, kar se nam prepeti, da smo jezni na situacije, ki nam niso všeč, da smo jezni na vse, kar nam prekriža naše načrte. Takrat v tistem trenutku zagotovo ne vidimo koristi od tega, kar se nam dogaja. Mnogokrat se takrat upiramo, mnogokrat se takrat v narekovaju borimo z mlini na veter, ker hočemo, da se nam ne bi dogajalo to, kar nam je prekrižalo načrte. Saj smo pričakovali nekaj povsem drugega. Dogaja pa se nam nekaj, kar si pravzaprav ta trenutek sploh ne želimo. Velikokrat se kasneje, ko je vse že za nami, izkaže. Izkaže se, da to, kar se nam je zgodilo, kot najboljše možno, kar se nam je sploh lahko zgodilo. Spomnimo se na citat, ki pravi, da včasih morajo dobre stvari razpasti, da lahko pridejo še boljše stvari. Včasih dobre stvari razpadajo, da lahko boljše stvari padajo skupaj. Lahko traja dolgo, da najdemo pravi razlog. Vendar ni poanta v tem, da se trudimo, da ga najdemo. Kajti tisto pravo nas bo našlo samo. Vsaka težava, vsaka težka pot, vse, kar nam je prekrižalo naše načrte, prav vse ima svoj razlog. Mogoče prav to, da nas pripelje do še nečesa boljšega. In vendar v življenju pride trenutek, ko se vsi kdaj vprašamo. Zakaj ravno jaz? Zakaj se ravno meni to dogaja? Mnogokrat čutimo to, kar se nam dogaja, kot krivično, nepojmljivo, morda celo surovo. Smo popolnoma zmedeni, razočarani, ranjeni, prizadeti in nikakor ne v stanju, da bi našli pravi pomen teh dogodkov, ter kakšen pomen imajo le ti za naše življenje. Vendar po določenem času, ko začnemo razmišljati s trezno glavo, kaj hitro ugotovimo, da se vse na vse, prav vse v našem življenju dogaja z razlogom, ter da ima vsak dogodek svoj pomen, svoj namen ter sporočilo, ki ga je potrebno razumeti. Prav vsak dogodek in celo najhujše težave nosijo v sebi skrite možnosti ter pomembno sporočilo in lekcije,
ki se jih je potrebno naučiti. Zato je pomembno, da se ne upiramo samo temu, kar se nam dogaja, temveč, da preprosto vse to le sprejmemo. Saj je vse to, kar se nam dogaja, neizbežno. Ter se iz vsega poskušajmo le največ naučiti. Mnogokrat šele po daljšem času prepoznamo pravi razlog ter ugotovimo, da je pa to, kar se nam je zgodilo, vseeno bila najboljša rešitev in seveda lekcija za naprej, čeprav smo jo lahko v narekovaju plačali s solzami, trpljenjem in velikimi bolečinami. Naše življenje je sestavljeno iz niza naravnih in spontanih sprememb. Pomembno je, da ne sprejemamo le tega, kar nam bo povzročilo trpljenje samo, temveč pustimo, da gredo stvari s svojim naravnim tokom. Bodimo odprti za vse, kajti nikoli ne vemo, kakšne skrivnostne sile upravljajo z našimi življenji. Nikoli ne vemo, kaj vse ima stvarstvo pripravljeno za nas. Le zaupajmo in verujmo. Zato ljubimo sebe in svoje bližnje. Delajmo le dobro in tako se nam bo dobro vrnilo. Namreč eno je zagotovo. Življenje nam vedno vrača vse tisto, kar dajemo mi drugim. Življenje nam vedno vrača vse tisto, kar mi dajemo drugim. Dobro se vedno z dobrim vrača. Prav vse, kar se nam dogaja, nam daje čudovite pogoje, da se razvijamo, da rastemo, da postajamo vedno boljši in boljši. V življenju imamo vedno izbiro. Vedno lahko izberemo vsaj dve stvari. Ali da se počutimo kot žrtve, da trpimo in se smilimo sami sebi, ter postanemo tako ujetniki in ne moremo nič spremeniti. Ali pa si le preprosto rečemo, vse, prav vse je za nekaj dobro. Vse se zgodi z razlogom. Vse se zgodi z namenom. Ali se zdaj trudimo in na vse pretege iščemo ta razlog? Ali pa preprosto le zaupamo, da obstaja ta razlog, ker vsekakor ga bomo čez nekaj časa zagotovo srečali. Zato le zaupajmo in trdno verjemimo, da se prav vse, vse, kar se nam dogaja, zgodi z razlogom.